Pozdravljeni, moje ime je Maja in sem vodja Mariborskih enot Mladinske knjige. Nahajamo se v naši čudoviti knjigarni Gosposka. Veseli smo, da smo za vas odprli svoja vrata. In dragi otroci, dragi naši mladi, da bo vaše odraščanje s knjigami še lepše, bi vam rada sporočila, da je šel novi, peti del Pasjega moža z naslovom Gospodar Bog. Veselimo se srečanja z vami in vas vabimo v naše knjigarne. Se vidimo! Z odprtjem knjigarn so na knjige spet blizu. Vabljeni konzorci! Lep pozdrav od Signorine Jablanke. Brez knjig ne bi bilo zgodb in brez zgodb bi bilo naše življenje zelo pusto. Mene trenutno navdušuje tale čisto nova pustolovska zgodba. Vas pa vabim, da nas obiščete v knjigarni in si kupite svojo najljubšo. Zdaj grem pa brat. Branje nas popelja v širne svetove. Vabljeni v knjigarno na Čopovi, da si izberete svoje potovanje.